Ja, torej nisem vedel sicer, da sem tu kot predstavnik ranljive skupine. Zdaj bi se zahvalil vsem, ki so govorili pred mano, ker so, mislim, da že izpostavili skoraj vse problematične vidike zakona, o katerih bi tudi jaz govoril, če bi kdo katerega spustil. Bi dal en splošen komentar, ne, nekateri govorci so že omenili, ampak zelo se strinjam s trditvijo, da je ključni problem tega zakona, da je v bistvu nek simptom popolnega nerazumevanja javnega. Ne, in to se kaže potem v členih, ne, v tem, da ni nobenega vsebinskega kriterija, ki bi ločeval, ne, ta del študija, ki se izvaja kot javna služba in ta del, ki se izvaja kot dejavnost na prostem trgu, kot piše v zakonu. Opredeljene so posledice tega, nekaj pomeni, če se nek študij izvaja kot javna služba. Edini kriterij, ne, po katerem pa pade v eno ali pa drugo kategorijo, je pa to, ali se ministrstvo odloči, da ga bo financiralo, ne, torej popolnoma samovoljno. Ne. Torej, tu se definicija javnega zvede v bistvu na definicijo državnega. Ne. To je v zakonu implicitno enačeno. Ne. Javno pomeni še seveda več. Ne. Potem, če bi se res pogovarjali o javnem, ne, bi se morali vprašati, kaj sploh šolnine tam iščejo v tem zakonu. Ne. Sploh glede na to, da je očitno. Ne. Potem, kako je zakon napisan, možno za identičen študij enkrat zaračunati šolnino, drugič pa ne. Ne. Pač glede na to, ali presega ta obseg javne službe. Ne, da je možno, oziroma da so univerze in visokošolski zavodi celo nagrajeni za to, da pridobivajo donacije, ne, da lahko ustanavljajo spin-off podjetja in na njih prenašajo intelektualno lastnino. Ne, torej, za kakšno pravico si lahko sploh univerza, ne, privatizira znanje, ki se na njej proizvaja in ga prenese v obliki patenta na neko drugo podjetje. No, tako da to, mislim, to je splošni problem tega zakona, iz katerega izhajajo številne, ne, najbolj ključni problemi. Zdaj, konkretno ne, ta zakon ne regulira raziskovalne dejavnosti. Ne, mislim, da tudi raziskovalci smo tisti, ki sodimo v te nepedagoške delavce in smo tudi mi, ne, po eni strani zaradi tega, ker se je zaposlovanje na pedagoškem področju praktično ustavilo, ne, če tudi število študentov na pedagoga na številnih članicah univerze kaže, da je jasna potreba po dodatnem zaposlovanju, ne, torej da je tista pot zaprta, ne, hkrati so se pa z varčevanjem praktično ustavila sredstva za financiranje raziskav, ne, torej tako strani RRS, ne, kot tudi mednarodno je prišlo do velikega zmanjšanja. Ne, in to za mlade pomeni predvsem prekarizacijo, ne, prehod na avtorske pogodbe in novost, ki jo ta zakon, ta predlog zakona prinaša v 208. členu, še zaostruje situacijo. Ne, kaj pravi 208. člen, pravi v bistvu dve stvari, ki si med sabo nasprotujeta. Začne s tem, ne, da reče, da ne glede na določbe 79. in 147. člena zakona o delovnih razmerjih, delavec zaposlen kot visokošolski učitelj ali raziskovalec nima pravice do odpravnine. To je prva trditev. Druga trditev je potem, do odpravnine nimajo niso pravični delavci, ki jim preneha pogodba o zaposlitvi za dopolnilno delo, ki imajo pogodbo zaposliti za določen čas sklenjene za pripravo oziroma zvedbo dela, ki je projektno organizirano, mladi raziskovalci za čas podiplomskega študija za pridobitev doktorata znanosti, kakor tudi v primeru sklenite pogodbe za določen čas zaradi neizpolnjevanja pogojev za opravljanje dela. Torej, ne vem, zakaj je potrebno najprej reči splošno in potem našteti nekatere konkretne primere, tako da se sprašujem, kako zdaj ta člen brati, ali velja na splošno za vse visokošolske učitelje in raziskovalce, ali velja za te konkretne primere. Zdaj, interpretacija tega člena je pa zabavna. Ne, z dveh vidikov. Vsebinsko je čudovita demonstracija
sofizma. In tudi slogovno je blazno zanimiv. Torej, kaj vsebinsko pravi? Ne? Zakaj predlagatelj zakona zahteva, da se pedagoškim in raziskovalnim delavcem ne izplačuje, niso upravičeni do te odpravnine po preteku pogodbe za določen čas. In začne se tako, ne, opozarjamo, ne, pozor, ministrstvo opozarja, ne, očitno je konec heca, da narava projektnega dela, zlasti raziskovalnega in razvojnega dela v raziskovalnih organizacijah, za upravljanje katerega se sklene pogodba o zaposlitvi za določen čas, ne omogoča zaposlovanja za nedoločen čas. Ja, ne, torej kot je definirano v 54. členu zakona o delovnih razmerjih, pogodba o zaposlitvi za določen čas se sklene za prva alineja izvrševanje dela, ki po svoji traja določen čas. Torej, kako so to logiko izpeljali, ne razumem. Torej, po definiciji, ne, kot je opredeljeno v zakonu o delovnih razmerjih, se za take primere sklene pogodba o zaposlitvi za določen čas. Torej, in zdaj iz tega, kar piše v zakonu o delovnih razmerjih, oni izpeljajo, da zakon o delovnih razmerjih ne velja za ta primer. In potem opozarjajo tudi, da pri mladih raziskovalcih gre za pogodbe o zaposlitvi, ki jih raziskovalne organizacije sklenejo z mladimi raziskovalci za čas podiplomskega študija, za pridobitev doktorata znanosti, ne pa za pridobitev zaposlitve per se. Torej, z izjemo nekaterih ekscesnih primerov, mislim, da vseeno ni uveljavljena praksa na univerzi, da se zaposlitve sklenjajo zaradi pridobitve zaposlitve per se. Mislim, da je še vedno uveljavljena praksa, da se zaposlitve sklepajo, da se opravi neko delo in za to človek dobi plačilo. Ne, podobno je mladi raziskovalec zaposlen za to, da raziskuje, ne, kot pove ime, in rezultat tega raziskovalnega dela je potem doktorat znanosti. Ne, tudi ta argument je popolnoma sofističen. Ne, zdaj, z druge stilistične strani je pa ravno zanimivo, ne, ta beseda, s katero se ta razlaga k členu začne. Ne, opozarjamo. Ne. Zdaj, ali ministrstvo resnično meni, da nas mora opozarjati, ali pa, ne, kot se mi zdi bolj verjetno, je ta dikcija nastala nekje drugje. Ne. Ponavadi takšno dikcijo zasledimo, kdo ministrstvo kaj opozarja, ne, na neke probleme, nekaj zahteva od ministrstva. Ne. In mislim, da je, torej, ko spremljam javne izjave, ne, tudi vedenje vodstev fakultet, recimo v omenjenem primeru fakultete za farmacijo in tudi izjave rektorja Ljubljanske univerze, ki je, ne, takšno vedenje v bistvu implicitno podprl oziroma se vsaj nikakor ni hotel izreči proti temu. Ne. Za njega je problematično, da študenti delujejo politično. Ne, torej, kako bi razpravljali o zakonu, ne da bi bili pri tem politični, tega seveda ni mogoče storiti. Ne, torej, rektorja moti, da se študenti sami organizirajo in razpravljajo o zakonu. Ne, to se mi zdi najbolj problematično. Ne, bi razumel, da na strani ministrstva ni pravega razumevanja, kaj pomeni javno na področju izobraževanja. Ne. Na vse zadnje imamo nacionalni program visokega šolstva, ki smo zavezani slediti, ki v bistvu negira javno naravo izobraževanja, ne, so tudi akti na ravni Evropske unije, ki tudi izobraževanje ponujejo predvsem ali pa v celoti kot tržno blago. Ne, dejansko, ne, ko spremljamo njihove javne izjave, so dejansko rektori in vodstva številnih fakultet, torej vsi prav gotovo ne, ampak predvsem rektori tisti, ki najbolj glasno zagovarjajo in šolnine, ne, in omejevanje demokracije in vse te procese komercializacije. Ne, torej, namesto, da bi zahtevali študij kot javno dobro z vsem, kar to prinese, z polno dostopnostjo, z demokracijo znotraj univerz, z tem, da je znanje, ki je proizvedeno na univerzi,
se ravna z njim kot z javnim dobrim, torej se preprečuje privatizacija, ne, so ravno rektori tisti, ki najbolj glasno zagovarjajo te trende. Ne, tako da to se mi zdi ključen problem univerze danes.